podjetje Zara Deo se ukvarja s prodajo pohištva in ostalih dekorativnih in uporabnih izdelkov za opremo doma. Prodajamo tudi dišave za dom. Naši kupci so ljudje, ki imajo radi naravne materijale v svojem domu in okolju. Tako je naše pohištvo zdelano iz masivnega lesa, dodatki za dom pa iz kovine, lesa seveda ali pa keramike. Prej smo imeli spletno stran, ki pa žal ni bila obiskana, mogoče tudi zaradi tega, ker nismo oglaševali na internetu. Naše stranke so bili kupci iz Celja in okolice. Oglaševali smo včasih občasno v tiskanih medijih, kjer rezultat ni bil zadovoljiv glede na vložena denarna sredstva. Nekje na internetu sem slučajno prebrala spletnikove marketinške nasvete in sem ugotovila, da ljudje znajo, o čem govorijo. Potem sem jih poklicala, na kar so me takoj prepričali, da njim zaupam izdelavo svoje nove spletne strani. Ja, kot sem že povedala, že tako od starta sem bila zelo navdušena nad spletnikovo strategijo, profesionalnostjo in prijaznostjo. Fantje so bili zelo ustrežljivi in smo se takoj dogovorili in so razumeli moje želje in stran je bila v kratkem času narejena in z njo sem bila zelo zadovoljna. Naprej sem pa nadaljevala sama, to pa sploh ni bilo težko, ker je... So orodja zelo, zelo preprosto, program tudi. In če sem imela kakšno težavo, sem jih poklicala in so mi takoj pomagali. Zelo zadovoljna sem. Jaz sem svojo stran imela, s katero sem bila zelo zadovoljna. Obiska pa vseeno ni bilo. Ne? Kljub navodilih, da imam teksta dost, naj bi imela dost teksta na moji strani, ampak ker prodajam dekorativne stvari, tu teksta zdaj ni zelo veliko. Obiska pa ni bilo to, ker sem želela takoj, bum. To se je pa začelo za spletnikovo storitvijo povečal obisk. Začeli smo uporabljati povečal obisk že julija nekje in zares je obisk strani bil že takoj povečan, naročila oziroma po zanimanja za naše izdelke tudi. Septembra se je to zelo stopnjevalo in naročila prek interneta so se kar vrstila.